Začetna točka samospoznavanja je prepoznati to čudovito dejstvo, da ste izjemni. To je edinstveno. Možnosti, da obstaja nekdo, kot ste 6, so več kot 50 milijard proti 1. Anatomi, fiziologi in zdravniki so dokazali, da je v vsakem delu vašega telesa sestava krvi drugačna od sestave krvi vsakega človeka, ki je kdaj živel. Njihovi prstni odtisi so drugačni, odtisi ustnic, ušes in prstov na nogah so drugačni od vseh drugih, ki so kdaj živeli. Drugačni ste od vseh drugih in samozavedanje se začne s sprejetjem, da ste edinstven in poseben posameznik ter da imate sposobnost narediti nekaj čudovitega s svojim življenjem. Ob tem pa je glede nekaterih osnovnih načel enakovreden vsem drugim. Skozi človeško zgodovino so najpametnejši moški in ženske, kar jih je kdaj živelo, iskali odgovore na vprašanje o človeški dilemi. Kaj lahko ljudje storijo, da spremenijo kakovost svojih življenj, svojih odnosov in navsezadnje svoje rezultate? Veliki filozofi, veliki metafiziki, veliki učenjaki so včasih razmišljali o tem v svojem življenju. V našem stoletju poznam moške in ženske, ki so 10, 20, 30, 40 in celo 50 let preučevali uspeh in dosežke, da bi ugotovili, katerim splošnim pravilom in načelom lahko sledimo, da bomo uspešnejši. Prva stvar, s katero moramo začeti, osnova tega celotnega tečaja, imenovanega psihologija dosežkov, je ta, da smo mentalna bitja. Edina stvar, ki nas dela resnično edinstvene, je naš Vse ostalo je podobno, kot je rekel dramatik Eugene O'Neill, prašiču ali konju. Vaš je tisto, zaradi česar ste edinstveni. Vaše telo nosi le vaš In tako kot elektrika deluje z zakoni elektrike, fizika z zakoni fizike, narava z zakoni narave, obstajajo določeni mentalni zakoni, ki določajo vse, kar se vam dogaja. Ti mentalni zakoni so tako neizprosni kot zakoni gravitacije. Delujejo 100% časa in vsak uspeh, ki ga imate v življenju, izhaja iz življenja v harmoniji z osnovnimi mentalnimi zakoni in vsak problem ali težava, ki ste jo imeli v življenju, izhaja iz življenja, ki ni v skladu s temi osnovnimi zakoni. Mentalni zakoni delujejo 1:0 časa, tako kot gravitacija deluje 1:0. To pomeni, da če skočite z 1:0 nadstropne stavbe v katerem koli mestu, v katerem živite, bodisi v Londonu v Angliji ali Limi v Peruju, boste pristali naravnost na tla. Ne glede na to, ali poznate gravitacijo, verjamete vanjo, se strinjate z gravitacijo ali vam gravitacija ustreza, bo še vedno delovala na vas. Mentalni zakoni so popolnoma enaki. V tem tečaju vam bom predstavil približno 20 mentalnih zakonov. Nekateri izmed njih so pomembnejši od drugih, vendar so vsi kritični, da jih razumete. Začnimo s prvim zakonom Mimogrede, prvi zakon je bil napisan in preučevan stoletje za stoletjem in mnoge od njih so v zadnjih letih testirali na večjih univerzah, raziskovalnih inštitutih in laboratorijih in ugotovili, da so tako resnični, kot smo si kdajkoli predstavljali. Prvi zakon je tisto, kar imenujemo zakon nadzora. Ta zakon je zelo preprost, je osnovni zakon. In videli ga bomo znova in znova. Preprosto pravi, da se nekdo počuti dobro o sebi, pozitivno o sebi, do te mere, da čuti, da ima nadzor nad svojim življenjem. Ali pa se do sebe počutite negativno do te mere, da čutite, da nimate nadzora nad svojim življenjem. Kar morate storiti, je pogledati svoje današnje življenje in se vprašati, v katerih delih svojega življenja se počutite najbolje, v katerih delih svojega življenja se počutite najbolj pod nadzorom, in videli boste, da ste v tistih delih srečnejši. Ker je končno človeško dobro počutje v stanju sreče, ki se izraža v duševnem miru in ljubečih odnosih, je nadzor nujno potreben. Današnji psihologi temu pravijo razlika med notranjim lokusom nadzora, ki je občutek, da ste odgovorni za svoje življenje, in zunanjim lokusom nadzora, kar pomeni občutek, da vas nekaj zunaj vas, vaši računi, vaši odnosi, vaša služba, vaše zdravje nekako nadzoruje. Resnično, raziskave lokusa nadzora in obstaja veliko testov, ki jih je mogoče narediti, da bi ugotovili, kje ste na tem grafu v smislu lokusa nadzora in kaj v svojem življenju imate pod nadzorom najbolj ali najmanj. Ljudje z zelo visokim notranjim lokusom nadzora, uspešni, so uspešnejši, bolj samoodločni in srečnejši. In ena od mnogih stvari, ki jih poskušamo narediti na tem tečaju, je, da vam damo veliko večji občutek nadzora v vseh vidikih vašega življenja. Nadzor se najprej in predvsem začne z vašimi mislimi. Zelo zanimivo je, kako vaše misli, kaj mislite in kako razmišljate, določajo vaše vrednote, določajo, kaj se dogaja v vas.
Ko so enkrat shranjene, vaše misli določajo vaše občutke. Način razmišljanja določa vaše občutke, ali ste srečni ali nesrečni, ali vas je strah ali samozavestni, vaši občutki pa določajo vaša dejanja. Začnemo z zakonom nadzora z besedami, da je ključ do uspeha občutek, da ste arhitekt svoje lastne usode, da ste na čelu svojega življenja, da ste odgovorni za svoje življenje. Tako da prevzamete popoln nadzor nad svojimi mislimi. Vaše misli bodo nadzorovale vaše občutke, vaša dejanja in vaša dejanja. Ne pozabite, vaša dejanja bodo vedno določala vaš uspeh ali pomankanje. Zakon nadzora je pomemben in nasproti zakona nadzora imamo tako imenovani zakon naključja. Zakon nesreč je pravzaprav metafizični princip. Je samo zakon kot prometni zakon, kot pravni zakon, kolikor z njim dosledno živimo. Zakon nesreč je tisto, s čimer živi približno 8% prebivalstva. Zakon o nesrečah preprosto pravi, da če ne načrtujete, načrtujete neuspeh. Neuspešno načrtovanje je načrtovanje neuspeha. Večina ljudi ne verjame, da živijo s tem, a če jih opazujete, boste videli, da je to res. Neuspešno načrtovanje pomeni načrtovanje neuspeha. To so tisti, ki pravijo: vse je stvar sreče, biti na pravem mestu ob pravem času. Sreča in usoda itd. So ljudje, ki nimajo jasnih načrtov ali stalnih ciljev, ker verjamejo, da njihova življenja nadzorujejo sile zunaj njih samih. Ne delajo vztrajno in dosledno dan za dnem, da bi dosegli nekaj, kar si želijo. In zdi se, da njihovo življenje lebdi in se vrtijo v krogu kot ladja brez krmila. In oseba, ki se vrti kot ladja brez krmila, ki nima osrednjega načrta, je oseba, ki ima zelo malo nadzora. To je oseba, ki se dejansko počuti brez nadzora nad svojim življenjem, kot da pada skozi vesolje, ne da bi vedel, kje naj se ustavi. Ti ljudje so vedno nesrečni. Razlog, da so ljudje negativni, nesrečni, bolni in frustrirani ter v življenju dosegajo manj, je ta, da jih večina živi po tem zakonu naključja. In pri tem nimajo občutka nadzora nad svojim življenjem, ne občutka notranjega miru, ne občutka sreče itd. Pokazali vam bomo, kako se trajno znebiti zakona o nesrečah. In naslednji zakon se imenuje zakon vzroka in posledice. Zakon vzroka in posledice pravi, da za vsako posledico v življenju obstaja poseben vzrok. Vse, kar se zgodi v vesolju, se zgodi z razlogom, nič se ne zgodi po naključju. Neuspehi se ne zgodijo po naključju, uspehi se ne zgodijo po naključju. Sreča ali pomankanje le-te je posledica vzroka in posledice v naših odnosih. Če želite imeti v svojem življenju učinek, ki si ga želite več uspeha, več denarja, več sreče, boljše zdravje, se vrnite k vzroku in nato ta vzrok okrepite. In če želite imeti manj nečesa, manj težav in tako dalje, pojdite nazaj in preverite, kaj je vzrok. Ves napredek v življenju in človeški družbi izhaja iz prepoznavanja vzrokov za to, ker si želimo več ali manj, in spreminjanja teh vzrokov. Zakon vzroka in posledice je seveda železni zakon vesolja. To je zakon, k kateremu se lahko znova in znova vračamo, in mnogi naši zakoni so parafraze jeklenega zakona. Imenuje se tudi zakon setve in žetve, kar gre, pride. Toda zakon jekla, zakon vzroka in posledice nam daje popoln občutek nadzora. Če verjamemo, da obstaja vzročno-posledična zveza, da se vse zgodi z razlogom, potem imamo izjemen občutek nadzora nad našim življenjem in lahko prepoznamo vzroke ter jih podvajamo, lahko v življenju počnemo, kar hočemo. Najpomembnejša uporaba zakona vzroka in posledice je naslednja, da so misli vzroki in pogoji posledice. Misli so vzroki in pogoji so preproste posledice. Izhodišče vseh vaših misli o nečem, vaših misli o vaši službi, o razmerju, o vašem zdravju, o vaši prihodnosti, vaše misli postanejo vzročni dejavniki in pogoji postanejo posledice. Če želite spremeniti katerega od pogojev v svojem življenju, morate spremeniti misli, ki vodijo ta stanja. Spremeniti morate, kar se dogaja v vaših mislih. Čudovito je, da v celotnem vesolju obstaja samo ena stvar, nad katero imate popoln nadzor, in to so vaše misli. Če prevzamete popoln nadzor nad svojimi mislimi in jih ohranjate skupaj z vsem, kar si želite na pozitiven način, potem se bodo njihovi učinki uredili sami po sebi z neizogibnostjo naravnega zakona. Naslednji zakon se imenuje zakon vere. Ta zakon samo pravi, da verjamete v tisto, v kar močno verjamete, in to je ključno, močno. Več čustev kot vložite v svoje prepričanje, bolj bo postalo resničnost. To bo postala vaša resničnost, ker boste vedno delovali skladno s svojimi prepričanji. Pravzaprav je vaša celotna resničnost zdaj vaša podoba.
vaša celotna zunanja podoba vaših najbolj cenjenih prepričanj. Ne glede na to, ali verjamete v nekaj pozitivnega ali v nekaj negativnega, kot pravi Henry Ford, ne glede na to, ali verjamete, da nekaj zmorete, ali verjamete, da tega ne zmorete, imate prav. Naša prepričanja oblikujejo našo realnost. Ukolikor verjamemo, da je nekaj res, bodo naša prepričanja delovala kot zaslon. Filtrirajo vse informacije, ki niso v skladu z našimi prepričanji. V sebi imamo globoko željo, da ostanemo dosledni in vedno poskušamo videti svoj svet, ga racionalizirati, interpretirati tako, da je skladen s tem, v kar smo se že odločili verjeti. Razvijemo tako imenovane skotome. Skotoma je beseda v psihologiji, ki pomeni, da razvijemo šibke točke. Priložnosti ne vidimo, prepričani smo, da jih ni. Ne vidimo možnosti za uspeh, če ne verjamemo, da nam bo uspeh mogoč. Če pa začnemo spreminjati svoja prepričanja, spremenimo svojo realnost. Dal ti bom primer. Zgodba pripoveduje o mladeniču, ki je prišel iz zahodnega mesta, je resnična zgodba, pojavila se je v žurnal OF Psychology pred nekaj leti. V srednji in srednji šoli je dobil čiste petice, ob koncu zadnjega semestra pa je napisal sprejemni izpit za fakulteto. Nekaj tednov pozneje je prejel pismo, v katerem je pisalo: na preizkusu sposobnosti ste dosegli 98 točk in zato smo vas jeseni sprejeli na univerzo. A ker ni vedel veliko o testih sposobnosti, je mislil, da je 9,8 njegov IQ. Ocena 98 je podpovprečna in približno 20 točk pod tisto, kar je potrebno za fakulteto. O tem se je prepričal in odvrgel celotno kariero čistih desetk. Prepričan je bil, da ne more delati na fakulteti, a je šel jeseni na fakulteto. Po prvem semestru sem bil neuspešen ali skoraj neuspešen pri vseh predmetih. Njegov svetovalec ga je poklical in rekel: v čem je problem? Njegova srednja šola je bila odlična in ti tečaji so le 1 stopnjo težji od tistih v njegovi srednji šoli. Imate težave z dekleti, z mamili, s prilagajanjem? Kaj se dogaja? In rekel je: no, gospod, dajem vse od sebe, ne morete mi zameriti, imam IQ 98, svetovalec ga je videl in rekel: o čem govoriš? In rekel je: no, v tvojem pismu je pisalo, da sem dobil 9,8 na preizkusu sposobnosti. In rekel je: sin, to ni IQ, to sploh ni tvoj IQ. Zgodi se, da ste dosegli višjo raven kot 98% študentov v državi, ki so opravili ta test. Ste eden najpametnejših otrok na univerzi. Ta mladenič je šel ven in preveril podatke, ki jih je prejel, in ugotovil, da je res, da 98 ni njegov IQ. Vrnil se je k svojim tečajem in 2 leti pozneje je bil med 10 najboljšimi študenti na univerzi. Bil je na vrhu vseh svojih razredov. Ko je spremenil svojo realnost, ko je spremenil svoja prepričanja o svoji inteligenci, se je njegova realnost takoj spremenila. Pomembna točka pri tem je, da imamo vsi samoodločujoča prepričanja. Vsi verjamemo, da smo na nek način omejeni. Vsi verjamemo, da smo omejeni v inteligenci, ustvarjalnosti, sposobnosti zaslužka, ne morem prodajati, ne morem govoriti pred občinstvom. Verjamemo, da nismo sposobni biti točni, da nam primanjkuje mehaničnih spretnosti IPD. Obsežne raziskave kažejo, da so naši talenti zelo razširjeni po populaciji in da večina naših omejitev dejansko ne obstaja. Obstajajo samo v naših glavah. Eno od izhodišč velikih dosežkov je začeti dvomiti o teh samomejujočih prepričanjih in jih zavreči ter se obnašati, kot da ne obstajajo. In če se delaš, kot da jih ni, enostavno izginejo. No, naslednji zakon se imenuje zakon pričakovanja. Zakon pričakovanja je zakon, o katerem smo govorili v človeški zgodovini, tako kot zakon vere. Zakon verovanja pravi William James: verjemi dejstvu, da dokler človek verjame in zaupa v svojem srcu, je on to. Zakon pričakovanja vedno znova pravi: kar pričakuješ, to dobiš. Ne dobite tistega, kar želite, dobite tisto, kar pričakujete. Vaša pričakovanja, zlasti vaša pričakovanja glede vaših rezultatov, kako mislite, da se bodo stvari zgodile, postanejo vaša lastna prerokba o dosežkih. Dr. Robert Rosenkohl z Univerze Harvard je izvedel približno 300 eksperimentov na teoriji pričakovanj. In dr. Rosenkohl je odkril, da vaša pričakovanja vplivajo na druge ljudi, dogodke in okoliščine, tudi če vaša pričakovanja izvirajo iz popolnoma napačnih informacij. Karkoli že je, če pričakujete z zaupanjem, z drugimi besedami, če pričakujete dobre stvari z zaupanjem, da se bodo zgodile, presenečenje,
dobre stvari se vam bodo zgodile. In če z zaupanjem pričakujete negativne stvari, se vam bodo negativne stvari zgodile. Najuspešnejši ljudje so razvili odnos samozavestnega pričakovanja, da se jim bodo zgodile dobre stvari. Temu se reče odnos pozitivnega pričakovanja, odnos zmagovalca. Zmagovalci pričakujejo, da se jim bodo zgodile dobre stvari. Zmagovalci pričakujejo zmago vnaprej. Seveda se vse, kar z gotovostjo pričakujete, ponavadi uresniči, tudi če so informacije, na katerih temeljijo vaša pričakovanja, popolnoma napačne. Dal vam bom primer pričakovanj. Pred nekaj leti je dr. Rosenkohl izvedel vrsto različnih poskusov in ugotovil, da pričakovanja učiteljev do učencev vplivajo na njihovo sposobnost učenja in njihove ocene. Tako je izvedel vrsto poskusov in eden zelo pomembnih je bil naslednji. Na začetku šolskega leta je odšel v območje zaliva San Francisco in prosil ravnatelja, naj pokliče 3 učitelje. Ravnatelj je učiteljem povedal, da je 3 učiteljem zaradi njihove odličnosti povedal, da so bili izbrani za 3 najboljše učitelje na šoli in da bo vsak od njih dobil 30 najpametnejših učencev šole, ki jih bodo ob koncu prejšnjega semestra identificirali s testi IQ. Te učence bi lahko poučevali 1 leto in strokovnjaki so ocenili, da bi ti učenci v tem šolskem letu svoj učni uspeh v povprečju povečali za 20 do 30%. Eden od pogojev, so povedali učiteljem, je bil, da ne smejo povedati učencem ali njihovim staršem. Nadaljevali naj bi s poučevanjem na enak način, pouk pa bi spremljali, da bi tako poučevali, a s to razliko, da so tisto leto poučevali 30 odličnih učencev. Učitelji so bili navdušeni, zelo so uživali, se trudili z učenci, vlagali čas po pouku, bili res vključeni v pouk in na koncu leta, glej ga zlomka. Vsi 3 razredi so bili v vrhu, ne samo šole, ampak celotnega okoliša po učnem uspehu. Ob koncu leta so poklicali učitelje in rekli: Vav, imeli ste dobro leto. Ja, bilo je super, otroci so bili bistri, željni učenja. Naj vam povem po pravici, to je bil eksperiment. Dejstvo je, da smo na začetku šolskega leta iz celotne populacije naključno izbrali imena 90 učencev in jih razporedili v razrede, ne da bi poznali njihov IQ. Rekli so: toda neverjetno je, kako se je lahko zgodilo, da so bili tako dobri. In potem so se spogledali in rekli: prav, to je zato, ker smo 3 najboljši učitelji na šoli. In odgovorili so: no, druga plat zgodbe je, da smo imena vseh učiteljev dali v klobuk in vaša so bila prva 3, ki smo jih izžrebali. Temu pravimo dvojno slep poskus. Bili so dosledni v vsem, razen v pričakovanjih. In pričakovanje učiteljev je bilo jasno. Mislimo, da so odlični učitelji. Pričakovanja učiteljev do učencev so bila implicitna, o tem niso nikoli govorili. Učitelji so s temi učenci ravnali kot z res pametnimi in učenci so se odzvali in dozoreli. In v enem od razredov je učenec začetka leta na koncu povečal svoj IQ za 25 točk. V naslednjih poskusih je en študent poskočil za kar 27 IQ točk. Kar dokazuje, da učitelji z velikimi upi izvabijo inteligenco pri učencih, ki ne vedo, da jo imajo. Marve Collins, slavna čikaška učiteljica, je odkrila, da če z učenci ravnaš kot s pametnimi in delaš z njimi, kot da so res briljantni, nas preprosto presenetijo glede akademskih dosežkov. To nas pripelje do kritične vloge pričakovanj v našem življenju. Prvi del upov, številka 1, in kjer pričakovanja vplivajo na vas, pričakovanja vaših staršev. Videli smo, da smo kot odrasli nagnjeni k temu, da vse življenje poskušamo izpolniti pričakovanja staršev. Če so bili naši starši močni in nas podpirali, ljubeči, prijazni, spodbudni in verjeli vame, se bomo nezavedno borili, da bi živeli življenje v skladu s temi pričakovanji. Če so bili naši starši kritični in obsojajoči, se pritoževali in bili nezadovoljni z nami itd., bomo ugotovili, da se vse življenje nagibamo k temu, da gledamo zviška. Zato bodite pozorni. Kakšna so bila pričakovanja tvojih staršev? Pozitivni, negativni, spodbudni, odvračajoči in kako močno vplivajo na vas zdaj? Drugo področje pričakovanj so pričakovanja vašega šefa. V vseh naših študijah, zlasti v naših študijah o organizacijski odličnosti, smo videli, da imajo vodje z visokimi pričakovanji visoko zmogljivo delovno okolje. Toda če delate za negativnega, kritičnega šefa, če delate za šefa z negativnimi pričakovanji ali takšnimi odnosi, vaša uspešnost verjetno ne bo najboljša. Pravzaprav, če pogledate nazaj na svojo kariero, se strinjate, da je bila stvar v vašem življenju, v kateri ste najbolj uživali, delo s šefom,
ki je imel pozitivna pričakovanja do vas in vaših sposobnosti. Ali ni res? Tretje področje pričakovanj so pričakovanja, ki jih imate do drugih ljudi, predvsem do svojih otrok, zakonca ali partnerja, predvsem pa do podrejenih, ki se zanašajo na vas. Močno nas prizadenejo mnenja kogarkoli, ki ga spoštujemo, kaj čutijo tisti, ki jih spoštujemo. Če imate pozitivna pričakovanja do ljudi okoli sebe, še posebej svojih otrok, ukrepajte tako, da izpolnite ta pričakovanja. In osnovno pravilo v zvezi s tem je vedno pričakuj dobre stvari od drugih z dejanji in besedami in nenehno govori. Verjamem vate. Četrto področje pričakovanj je pričakovanje, ki ga imate do sebe. V končni analizi so ti najmočnejši. Če imate do sebe pozitivna pričakovanja, boste presenečeni, kaj bo to pomenilo za vaše življenje. Vedno pričakuj najboljše. Vedno pričakuj najboljše. Tukaj je majhna vaja, ki sem se je naučil od enega svojih diplomantov na enem od mojih seminarjev v živo. To je odkril tako, da je vsak dan začel s preprosto vajo, ko si je rekel: verjamem, da se mi bo danes zgodilo nekaj čudovitega. Mislim, da se mi bo danes zgodilo nekaj čudovitega. Mislim, da se mi bo danes zgodilo nekaj čudovitega. Ta majhna vaja je spremenila njegov celoten odnos. Ves dan je preživel s samozavestnim odnosom in upanjem, da je karkoli se je zgodilo čez dan, morda nekaj čudovitega, kar se mu bo zgodilo. In veste, da če to storite, risajt preden greste spat. Mislim, da se mi bo jutri zgodilo nekaj čudovitega. In če reče, ko zjutraj vstane, mislim, da se mi bo danes zgodilo nekaj čudovitega, in če ves dan govorite: mislim, da se mi bo zgodilo nekaj čudovitega, boste ugotovili, da ko boste naslednjo noč zaspali in poskušali narediti to vajo danes, je to močno. Sliši se smešno, vendar je zelo močna vaja. Če poskusite, boste ugotovili, da ko boste šli spat, ne boste mogli razmišljati o vseh čudovitih stvareh, ki so se vam zgodile. Presenečeni boste, kako boste našli parkirišče, prijatelji vas bodo poklicali, čeki bodo prišli po pošti in vaše življenje bo niz srečnih in pozitivnih izkušenj. Vedno pričakuj najboljše. Mislim, da se mi bo danes zgodilo nekaj čudovitega. In po neizprosnosti naravnega zakona se vam bo to zgodilo. Zagotavljam vam, da se je to zgodilo na tisoče in tisoče in tisoče naših diplomantov, ki so bili dobesedno presenečeni nad učinkom te smešne vaje. Naslednji zakon se imenuje zakon privlačnosti. Zakon privlačnosti preprosto pravi, da smo živi magnet. Živi magnet. In v svoje življenje neizogibno pritegnemo ljudi in okoliščine, ki so v harmoniji z našimi prevladujočimi mislimi. V vesolju vemo, da je vsa energija v stanju vibracije. Da vse vibrira, tudi ta tabla vibrira, vaša koža vibrira, vse snovi vibrirajo, ker imajo molekularno strukturo. Vemo tudi, da obstaja zakon sevanja, da vse vibrira navzven. Proces entropije. Vemo, da je vse, kar mislimo, naše misli, tudi oblika energije, ki vibrira in seva navzven od nas ter potuje s svetlobno hitrostjo in vpliva na ljudi in okoliščine na velikih razdaljah. Ste že kdaj imeli izkušnjo, ko ste razmišljali o nekom in zazvoni telefon in to je ta nekdo? Ste že kdaj doživeli, da vas je nekdo poklical in vam rekel: pravkar smo govorili o tebi? To ti skoči v misli. Ali ste kdaj imeli izkušnjo, ko ste bili povezani s svojim možem ali ženo in ste razmišljali: rad bi šel na večerjo v tak in tak kraj, in ste poklicali domov in rekli: zakaj ne bi šli na večerjo v tak in tak kraj? Vse to so primeri tega zakona privlačnosti. Zakon privlačnosti je po mnenju mnogih eden najpomembnejših zakonov človeškega obstoja. Ne pozabite, da boste vedno privlačili pozitivne ali negativne ljudi, ljudi ali okoliščine, ki so v harmoniji z vašimi prevladujočimi mislimi. O čemerkoli nenehno razmišljate, to pritegne v vaše življenje, vleče v vaše življenje kot magnet. Zato je tako pomembno, da misli usmerite na tisto, kar želite, na tisto, po čemer hrepenite, in na tisto, česar ne želite. Mimogrede, ko boste napredovali in se razvijali, ko boste s temi metodami postali vidnejši in ostrejši, bo zakon privlačnosti deloval za vas hitreje in z večjo natančnostjo. Zato bodite previdni pri uporabi. Zadnji zakon, o katerem bomo govorili v tej seji, se imenuje zakon korespondence. Zakon korespondence je zakon, ki pravi, in Jezus ga citira: kakor znotraj, tako zunaj. Kakor znotraj, tako zunaj. In to preprosto pomeni, da je vaš zunanji svet ogledalo. Morda je najboljša beseda ta, da je vaš svet ogledalo in preprosto odseva, kaj se dogaja z vašim notranjim svetom.
da je vaš zunanji svet rezultat vašega notranjega sveta, da tisto, kar se dogaja znotraj, odraža tisto, kar se dogaja zunaj. Če želite spremeniti svoj zunanji svet, morate spremeniti svoj notranji svet. To pomeni, da morate preveriti svoje zdravstveno stanje. Kaj se zgodi z vašim fizičnim zdravjem, je neposredno odvisno od tega, kar se dogaja v vašem umu. Kar se dogaja v vaših odnosih, je najbolj popoln primer, kajti ko se znotraj počutite dobro, vaši odnosi tečejo gladko, če se v sebi počutite negativno ali pod stresom, postanejo vaši odnosi slabši. Odnosi so odsev, zrcalna slika kakovosti vaše lastne osebnosti. Kako zdrava je vaša osebnost, lahko ugotovite, če pogledate odnose okoli sebe. Vaše bogastvo je zelo pomembna stvar. Raven finančnega bogastva, raven udobja, ki ga imate, je neposredno povezana s tem, kar imate v mislih v smislu razmišljanja in priprave za doseganje bogastva in bogastva. Če hočeš biti uspešnejši zunaj, moraš biti uspešnejši znotraj. In bolj ko delate na notranjosti, ki je edini del vašega celotnega življenja, ki ga lahko nadzorujete, bolj ko delate na notranjosti, hitreje se bo spremenil vaš zunanji svet.